Spoštovane in spoštovani, lepo pozdravljeni na današnjem dogodku ob 29. obletnici naše domovine Slovenije. Veseli smo, da nam je vreme naklonjeno, da lahko kulturni program, ki smo ga ob tej priložnosti pripravili, izvedemo tukaj pod našo lipo, ki smo jo pred 29 leti blagoslovili kot simbol slovenske državnosti in enotnosti. V zadnjem času je verjetno vsak od nas ob spremljanju medijev in raznovrstnih razprav med predstavniki oblasti in tudi državljani opazil, da smo po 29 letih samostojnosti in enotnosti še vedno precej razdvojeni, v izražanju svojih misli in idej pa tudi nestrpni. Zato je prav, da se vsaj ob prazniku, kot je današnji, spomnimo, da vsi živimo pod okriljem iste države, ki nam kljub različnim mišljenjem nudi osnovne človekove pravice, kot so izražanja lastnih mnenj, izobraževanje, socialno in zdravstveno oskrbo, kulturno in športno udejstvovanje, ter hkrati skrbi in ohranja mir v naši domovini. Zato bodimo hvaležni za te stvari, ki ponekod po svetu niso samoumevne, in skušajmo vsaj na današnji dan premisliti, na kakšen način lahko tudi sami prispevamo k še boljšem sobivanju v naši domovini, da bomo našim bodočim generacijam podarili lepo in dolgo prihodnost. Iskrene čestitke vsem skupaj. Zelenila je tam dišičem gaju, svite me posipala, djal sem da sem raju, veje rase zavala, k nebu je visoko, meni pa je do srca sigala globoko. Ptičice je miljena, v sinčico vabila, kadar ležal sem pod njo, me je obladila. Sedaj pa lepo vabim k besedi podžupanjo občine Brežice, gospo Milo Levec, kateri se prijazno zahvaljujem, da se je odzvala našemu povabilu. Prosim. Spoštovani, v veliko čast in ponos mi je, da lahko spregovorim na današnji prireditvi, s katero obeležujemo Dan državnosti. Snovanja in rojstva neodvisne ter samostojne Slovenije kot 14-letna deklica nisem povsem razumela. Takrat so se v moji glavi ter glavi mojih vrstnikov odvijale povsem drugačne,
najstniške in brezbrižne zgodbe. Medtem, ko smo mi kovali načrte, kje in s kom se bomo igrali, kdo bo prinesel žogo, kdo kredo, se nismo niti prav zavedali, da so se naši starši, sorodniki in prijatelji v tistem času v enotnosti združili in se na odrasel način borili za našo zemljo, s katero so uresničili sanje o neodvisnosti svoje države, naše ljube Slovenije. Spominjam se televizijskega prenosa, ko je na nabito polnem trgu Republike zadonela slovenska himna, slovenska zastava pa je ponosno zaplapolala v večernem vetru. Čustva in ponos svojcev so bilo tako močna, da smo se kljub rosnim letom dobro zavedali, da se je zgodilo nekaj zares posebnega in pomembnega. Danes se močno zavedam in zelo spoštujem pogum vseh tistih, ki so uresničili več stoletij hrepenenja in bojev slovenskega naroda za pravico odločanja o lastni usodi. Hvala vsem, ki ste se žrtvovali in omogočili nam in našim zanamcem, da od 25. junija 1991. leta dalje piše Slovenija svojo zgodbo samostojno kot suverena država. Zdaj se zavedam, da smo si želeli samostojnost in nov demokratičen sistem. Želeli smo si svobodo govora ter enakost pred zakonom in pravičnost. Prizadevali smo si za pravičen družbeni sistem, drugačen od nekdanjega strogega režima. Želeli smo zgraditi državo, ki bo uspešna in bo delovnim ljudem omogočila rast in razvoj. S ponosom lahko rečem, da je naša domovina Slovenija v zadnjih 29 letih veliko dosegla. Izjemen dosežek je že dejstvo, da smo se osamosvojili. Da smo si samostojnost dobesedno izbojevali, kajti ni nam bila podarjena. Vstop v Evropsko unijo in druge mednarodne organizacije prav tako sodi med naše ključne dosežke. Poleg tega pa smo dosegli tudi solidno stopnjo ekonomskega razvoja in blaginje za naše državljanke in državljane. Če se danes torej ozremo v preteklost in na vse opravljeno in doseženo, smo lahko nedvomno ponosni. A sočasno moramo biti tudi samokritični in zatorej ne smemo prezreti dejstva, da smo se vsem tem korakanju k zastavljenim ciljem v zadnjih 29 letih tudi nemalokrat spotaknili in namesto vztrajnega korakanja proti boljšemu jutri naredili tudi korak ali dva vzvratno. Žalosti me, da mnogi še vedno označujejo ljudi na podlagi njihovih verskih ali političnih prepričanj. Kljub samostojnosti in svobodi še mnoge vleče v preteklost, ki smo se takrat želeli rešiti za vsako ceno. Kot bi se ustrašili uspeha in prihodnosti. Včasih se obnašamo, kot da ne vemo, ali bi šli naprej ali nazaj. Omahujemo na mestu, neodločni in polni dvomov. Zgodovino je v vsakem primeru potrebno spoštovati, vendar pa moramo za uspeh vseh nas in za voljo naših zanamcev pokončno in vztrajno korakati naprej proti zastavljenim ciljem. Tudi hvaležnost smo nekje na poti izgubili. Hvaležnost ni samo odnos do življenja in štetje preteklih, trenutnih in bodočih blagoslovov, ampak je prav tako način življenja, ki daje smisel preteklosti, omogoča vizijo za jutri in, kar je najbolj pomembno, prinaša mir in spokojnost v vsak sedanji trenutek. Mar ne bi bilo lepo, da bi bili do sočloveka, ne glede na njegovo pripadnost, prijazni in razumevajoči. Svet bi tako lahko bil lep in prijazen za vse nas. Leto 2020 je leto velikih izzivov. Z njimi se je potrebno soočiti odločno, enotno in delati z roko v roki z družino, sosedi, prijatelji in znanci. Slovenija se je v teh težkih časih, ki botrujejo celemu svetu, izjemno izkazala. Zato bodimo ponosni
ne samo na našo državo, temveč tudi nase. Ne vemo, kakšna prihodnost čaka naše otroke, toda odločeni smo storiti vse, kar je v naši moči, da v miru odrastejo v svobodne in ustvarjalne osebnosti. Pri tem naj nam bosta ključni vodili strpnost in dialog. Zdaj ni čas za sovraštvo in razdvajanje. Če jim želimo podariti lepo vstopnico v prihodnost, jim moramo biti vzgled že danes. Lepo je, če jih danes, na praznični dan, spremlja občutek sreče in zavedanje, da so ljubljeni. Lepo je, če nas vse na praznik spremlja občutek sreče, ponosa na našo državo in ljubezen do naše domovine. Dragi zbrani, bodimo veseli, predvsem pa bodimo ponosni na našo domovino in našo državo. Želeno v stoletjih, a izbojevano pred 29 leti. Iskreno in pošteno. Vse najboljše za dan državnosti in srečno Slovenija. Najlepša hvala, gospe podžupani. Mi pa nadaljujemo s kulturnim programom, ki so ga v počastitev današnjega praznika pripravile študentke, ki skupaj soustvarjajo projekt z naslovom Slomškov literarni festival, katerega idejna vodja je predavateljica na Fakulteti za turizem v Brežicah, docentka dr. Jasna Potočnik-Topler. Projekt predstavlja nadgradnjo lanskega projekta z naslovom Po sledeh Antona Martina Slomška v občini Brežice, slovenskega škofa, pisatelja, pesnika in pedagoga, ki je veliko skrb posvetil književnosti v slovenskem jeziku. Cilj Slomškovega literarnega festivala je tako med drugim predstaviti bogato literarno dediščino Brežic. S tem namenom projektna ekipa tako že nekaj časa raziskuje bogatstvo brežiškega in posavskega ustvarjanja s ciljem povezati se s čim več dejavnimi ustvarjalci v Posavju, ki pišejo, tudi najmlajšimi in manj uveljavljenimi. In na današnji praznik, praznik naše domovine, je prav, da se spomnimo in zavemo, da imamo čudovit jezik, ki nas prav tako združuje in povezuje. Slovenska beseda pa ustvarja tudi bogata književna dela. S tem namenom vam bodo študentke v nadaljevanju tega kulturnega programa predstavile nekaj izbranih pesmi posavskih ustvarjalcev. Želim vam prijetno poslušanje. Toni Marinček, Vaška lipa. Na koncu naše vasi cvetoča lipa tam stoji. Vaščani se ob njej radi zberu, saj ko pride poletje, ob njej je lepo. Nikoli pa ne dolgočasi se, saj ptice rade na njenih vejah posede. Gledam rad z veseljem in ves čas, saj je ona vsem vaščanom je v ponos in okras. Večkrat na klopci ob njej posedim, se spet v otroštvo vrnem iz spomin. Kot deček sem tekal naokrog, bil sem majhen še in bosonog. A kadar pa med tednom v šolo sem šel, sem čakal komaj, da jo bom objel. Od takrat minilo mnogo je že let, a ko pod njo se hladim, lepo mi je spet. Če kdaj pa bom daleč proč odšel, me spomin na njo bo vedno grel. Nikoli pa takrat pozabil ne bom Vaške lipe in dragi dom. Jako Prazlak, domovini. Bodi zdrava, domovina, mili moj slovenski kraj. Ti prekrasna, ti edina, meni si zemeljski raj. Tuje šege, tuje ljudstvo, so prijatelji, bratje ni. Slavale, slovensko društvo, srce moje veseli. Primi cela zemlja mila, primi srce moje v dar, da bi vedno matka bila, nepozabljena nikdar. Ali v kraju sama zase, med grmovjem roža rase, naj ne rase
Podgoršek, majska jutra. Sedim na klopci na Šentvidu. Lepši je razgled kot ob domačem zidu. Pogled na Bohor, Brežice in okoliško hribovje, pred mano stoji tudi staro grajsko zidovje. Spodaj tovornjak opozarja nase, jaz pa preživljam čudovite čase. Nihče mi teh juter ne more vzeti, vsakdo se mora le sem gor povzpet. Lahko jih delimo med sabo, takšna so, da nikoli ne gredo v pozabo. Silvo Mavsar, jutro. Treba je čez marmornato dvorišče jutra neprebojen, presenetiti nekaj grlic z isto dlanjo pričakovanja, v ograji belih akacij, otipati osti neprevidno, z isto dlanjo hrepenenja, še pred soncem zvariti spomine s prividi. Dokler me dohiteva zravnan odriv zvonika med topoli in tihi pljuski mamine kave ždijo v poletnih dopoldnevih, ostanem neoprana preteklost teh gričev. Marija Bajt, najlepša dežela sveta. Marsikdo je že slavo je pel, veličine besede, rad verzejo je. Čeprav majhna je prelepa Slovenija, že nešteto umetnikov navdušijo. Poetini radi hvalo pišejo, slikarji na platno jo prenašajo. Saj lepota dežele res nima meja, od strmih skal pa vse do morja. Marsikomu se napolnilo je srce o pogledu na prelestne gore. Se vtisni v dušo ta najlepši cvet, do konca mu življenjskih let. Do nje po žilah ljubezen teče in grlo vriska nam od sreče, ker to je najlepša dežela sveta. Tukaj ponosni ljudje smo doma. Janez Mencinger, moja hoja na Triglav. Soseda Bohinjec in Bled soglašata o tem, da ni lepših krajev vrh zemlje, nego lista Bohinj in Bled ali Bled in Bohinj. Samo ob sebi se omeje, da se prepirata za prednost. Bohinjec, kakor je obče znano, zajme vse jezero v en škap. Bled je pa žaljen, če mu Bohinjec očita, da je Blejskega jezera komaj pol škapa. Žaljeni Blejec mu odgovarja: Bohinjec ne bo hodil v Bled po vodo, ker ima doma preveč, ampak v tisti svoj škaf bi naložil in svoje jezero prenesel zeleni v sredek zlično cerkvijo iz Blejskega jezera, ako bi mu Bog to dopustil. A Bog tega ne dopusti, ker bi Materi Božji bilo bivanje na Bohinjskem jezeru prežalostno. Zastejo v srmi gori, bele planike tri, za nje vedo le orli, rosa umiva jih. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Prvo prinese mami, Sara ji dlan drhti, drugo sestrici mladi, jutri se omoži. Šel bom goro planike nabral in jih prinesel dolino nazaj. Tri bele zvezde, troje oči, vsaka za lep spomin. Jani Rudman, Po Krki in Savi. Po Krki in Savi zabredel sem hkrati in cerkvico videl na nebu sijati.
V vodi sem grel se, ki vrela je zemlje, slišal škratu, ki v gori dremlje. Je čudežna dežela ta, kraljestvo vin, gradov voda in prelepih le ljudi, če gledaš srcem, ne le z očmi. Z Gorjancev, ker grozdje za cviček zori, sem gledal štajerske vinske kleti. Lukno izklešajo v peščeni svet in nastane repnica klet. Je čudežna dežela ta, kraljestvo vin, gradov voda in prelepih le ljudi, če gledaš srcem, ne le z očmi. Prek Save pelje čudežni brod, nanj gre petelin z njega kokot. Najvišji v mestu je stari vodnjak, nad vinskimi sodi pa pleše graščak. Je čudežna dežela ta, kraljestvo vin, gradov voda in prelepih le ljudi, če gledaš srcem, ne le z očmi. August Fabjančič, Bohor. Bohor, Bohor, ti si naš, ti Posavja si vladar, ti Slovenije stražar. Bohor, ti si naš. Biser v lepotah si zemlje slovenske, čuvaš nad nami iz jasnih višin. Vabiš sosede in brate slovenske, ti velikan si slovenskih planin. Tiho nas vabiš na svoje vrhove, bajke nam davne šepečeš v srce, daješ nam svoje planinske cvetove, ter nam ozdravljaš življenja gori. V logu zelenem in senčnih dobravah, ptičice pesmi najslajše pojo, sonce svetlejše na tvojih planjavah, bistri studenci šumljajo ljubo. Bohor, Bohor, ti si naš, ti Posavja si vladar, ti Slovenije stražar. Bohor, ti si naš. Najlepša hvala vsem nastopajočim. Kulturni program smo tako pripeljali do konca. V imenu društva 1824 se želim še zahvaliti soorganizatorici, župniji Brežice, našemu gospodu župniku Milanu Kšeli, gospodu Jožetu Packu za darovano sveto mašo, občini Brežice, ki je podprla ta dogodek, študentkam projekta Slomško literarni festival, brežiškim pevcem, še posebej Juditi in Florijanu Volčanšek, s katerim smo skupaj lahko pripravili današnjo slovesnost. Sedaj pa vas vabim na druženje tukaj pod našo lipo pred cerkvijo, ob kozarčku vina, soka, kakšnem prigrizku, ki so ga pripravile že zelo izkušene gospodinje iz naše župnije. Želim vam lep sobotni večer še naprej. Hvala lepa.